To je kaminska peč Mira, ki ima to posebnost, da je lahko se dobavi v 4 ali 6 kW izvedbi. Je dimenzijsko mička ožja, ima potem skladišče za pelete, okrog 22 kg, dvojno steklo na vratih, gorilna komora, ovalne oblike, posoda za pepel. Touch display, pa tudi v taki izvedbi.